Hipnoza se dogaja na vsakem koraku, hipnotizirajo vas mediji, hipnotizira vas okolica. In če bi radi spremenili svoje življenje, morate nehati negativno hipnotizirati sami sebe. Moje ime je Aleksander Šinigoj, sem avtor uspešnice Hipnoza 1, moč nezavednega uma in za vas imam brezplačen webinar. Na tem webinarju boste spoznali 7 skrivnosti hipnoze in samohipnoze. Vse, kar rabite je, da se prijavite, udeležba je brezplačna, naučili se boste konkretne tehnike. Spoznali boste tudi eno izmed indukcij oziroma uvodov v hipnozo, ki vas lahko v par sekundah spremeni iz beta stanja v alfa oziroma teta stanje. Zato vas vabim, da pohitite z udeležbo, prijavite se, izkoristite to priložnost in ker je udeležba brezplačna, investirajte vaš čas v to, da spoznate novosti in konkretne praktične tehnike z področja hipnoze in samohipnoze. Vse, kar rabite je, da se prijavite in se vidimo na drugi strani.